Pa, dame in gospodje, danes ne bomo žrebali iz legendarne Barbie posodice, kajti nafilana je z študentsko hrano. Evo, lahko pa žrebamo en prigrizek in ja, evo, indijski orešček je bil žreban. Ja, odlična nagrada za me. Evo, sedaj pa kar koktejlom. Žrebamo litrski koktejl, ki ga dobi danes nagrajenec ali nagrajenka v Kuba Libre Domžale. To pa je, dame in gospodje, ne boste verjeli, Pernat Matic, se pravi Maticov Pernat, bravo! Evo, ker pa je naš šef radodaren, žrebamo še enega, kajti praznik je, dame in gospodje. Evo, pogledamo si še drugega nagrajenca. To pa je, ne boste verjeli, Irena Sitar, se pravi Sitarjeva Irena, že prejšnji teden je zadela, sedaj pa spet, ja, sreča je očitno na njeni strani.